Zavod Pod Krakov praznuje v letošnjem letu 20. obletnico delovanja. V letu 2012 smo postali samostojni obrt za razgradnjo izrabljenih vozil in smo si pridobili tudi okoljevarstveno dovoljenje. Smo družinsko podjetje, trenutno je v podjetju zaposlenih 5 oseb. Ta današnji dan pa lahko nadgradimo še z opremo za ekološko razgradnjo vozil, katero otvoritev bomo opravili tudi danes. Tule se zdaj nahajamo v skladišču, kjer so motorji zloženi, pa ostala oprema avtomobilska, ki je pod streho in betonirano, ker ne sme biti na dežju stvari. Ostale stvari, ki so pa lahko, so pa zložene v drugem skladišču ali pa tudi od zunaj na steljažah. Tako da tole je noter tale motori in ta oprema od avtomobila. Tu se nahajamo zdaj v delavnici, kjer je naša nova oprema postavljena za ekološko razgradnjo vozil. Tu vidimo dvigalo, kjer avto dvignemo, potem so okolj stroji, kjer potegnemo ven bencin in goriva, potem olje, potem olje menjalnika, antifriz in tako naprej, vsa ta sredstva, ki so nevarna, akumulatorje in tako naprej. Tukaj je pa še en del skladišča, kjer hranimo stvari, ki jih pobiramo iz vozil, preden grejo v nadaljno razgradnjo, da jih sortiramo po delih in jih potem oddamo naprej na razgradnjo. Da moram pa najstarejšemu, da se pa je ustanovitelj avtom, pa da iskrene čestitke. Iskrene čestitke, veliko želja dobrih poslovnih uspehov, tako da bi šlo naprej napredovalo, tako kot mora biti. Vendar to je danes praznik, vaš praznik. Hvala. Tako. Iskreno. Hvala. Tako, enako. Enako tudi želim, kot sem do zdaj povedal. Nešto sva je. Nekaj prišto naprej. Ja, upam, da sami, ne? Ja, na doblaku se učinu, da. Tudi mi upamo, se ne. Lep dober dan, čeprav na tale deževen dan, ampak vemo, da bomo poskrbeli, da se bomo imeli lepo. Namreč prosil bi za malo posluha, kajti začeli bomo s prireditvijo in začeli bomo na en poseben način. Živi naj si narodi, ki hrepe ne dočaka dan, da kadar soncu hodi, prepiri sveta bo pregnal. Prijazen pozdrav in dobrodošli vsi poslovni partnerji, prijatelji, sorodniki in znanci. Še posebej lepo pozdravljamo župana občine Škocjan, gospoda Jožeta Kaple. Predsednika GIZ-a, agencije Autoserviserja za izrabljena vozila gospoda Ivana Šela. Predsednico sekcije Autoserviserjev gospo Natašo Mikulin. In sekretarja sekcije Obrtno-podjetniške zbornice gospoda Igorja Pipana. Kjer se čuje zgaja, sladičko sladka miža, tam poleg moja draga stoji domača hiša. Res revna je in stara, gotovo prek stoli. Amen, je Bala.
začetku srednje šole, tam nekje v sredini 90-ih let, se mu je pridružil najstarejši sin Gorazd, očetu seveda. Kasneje pa še drugi sin Jože, ki se je preizkusil tudi v avtomeki. Oče Darko se je upokojil leta 2012 in dejavnost prenesel na svoje otroke. Dve leti prej se je v domačem podjetju zaposlila tudi njegova hči Blanka, ki je zaključila magistrski študij. Poleg domačih sta v trenutnem podjetju zaposleni še dve osebi. Predvijemo po zgodovino podjetja še naprej, pa še ena glasbena točka, lepo prosim, da z enim aplauzom pozdravite, glasbena šola Diaton Janez Lekše in njegovi učenci, ki bodo zaigrali dve pesmi. Seveda bi poprosil, ker so se mi pridružili pri otvoritvi opreme za ekološko razgradnjo vozil. Prav tako prosim gospoda župana Jožeta Kapler za nekaj besed pozdrav in da nam pomaga prirezati otvoritveni trak. Prosim še za njega aplavz. Najprej vse čestitke za prehojeno pot družini Benčina. Danes je to okras tega podjetja, ki je 20 let res delalo tako za družino svojo, za vse zaposlene in na zadnje tudi za širšo okolico, med drugim tudi občino Škocjan. Občina Škocjan se na tem mestu res zahvaljuje za to vztrajnost, za res to potrpežljivost, za izjemne dosežke, kot je napovedovalec povedal, čez vso to prehojeno pot iti v današnjih časih ni enostavno. Tudi politika bi se mogla zgledovati po takih podjetjih, da oče začne, sin ali hčerka nadgrajuje njegovo delo, pri nas pa je nekoliko obratno, vse tisto, kar je dobro, se nekako potlači in ni več dobro in se začne nekaj novega, pa spet ni nič dobrega in tako smo tam, kjer smo. Zato res vsa zahvala, naj tako ostane še vrsto let ob tej priložnosti, danes praznujemo tudi dan državnosti, vse čestitke, kljub situacije taki, kakršna je, pa bodimo optimisti, tako kot je družina Benčina in Slovenija bo šla enkrat zagotovo naprej tudi v lepše čase. Vreme nekako ne bo pokvarjalo našega razpoloženja, tako da z aktivnostmi nadaljujemo. Vse dobro, še vrsto let, družini, čestitam. Najživi podjetje in seveda vsi zaposleni. Hvala lepa. Evo, pa je naredil tvoj uradno otvoritev, prosim za napravo s takole, ja? Nam še dolgo služi in od vse te naprave temo namenu. Odlično, ja, takle, vsaki košček za skorili in to. Pa še začetnik tega podjetja, dakle, Ata je odrezal, seveda, post skup in prav je tako. Zdaj bi pa prosil... Začelimo na dvorišče, kjer opredimo vse potrebo do papirje in tako naprej, potem ga pa prenesemo z viličarjem na dvigalo, ga dvignemo in prične se postopek osuševanja. Za osuševanje imamo zdaj nove stroje, in pride odzadaj za bencin, pa gorivo in tako naprej.
Te nove pridobitve, ko smo danes odpirali, naprava za osuševanje vozil, pa čistilna naprava, so vrhunec ekološke razgradnje vozil in varovanja okolja. Jaz na tem mestu želim še enkrat vse najboljše družini in nadaljne uspehe v svojem delu. Hvala. Stekajo iz teh platojev, iz unga, ko imamo šatar gor in iz tale čez iz tega v ta čistilno napravo. Noter v tej čistilni napravi so pa malo žab, pa malo rib, pa voda. To je rastline. Rastline so pa posajene noter, ki pa pobirajo te stvari potle še iz teh odpadnih, mislim, iz vod. To je že prečiščena voda, ki pride iz lovilca olja. Ampak potem še rastline pobirajo razne težke kovine in te stvari še ven iz te vode. Tako da gre naprej čista pitna voda v jarek naprej. Noter je pa en prekat narejen, pa na konci pa peščen filter, ki je zasajen z rastlinom, pa noter so razne frakcije peska, čez tist peščen filter se ta voda pretaka in gre naprej potem v jarek. To bi bilo to, zato le, če ima pa kdo tako vprašanje, lahko še kaj odgovorimo. Si štajerca, silosa, si štajerca, štajerca je še pakina. Mlada sem in ta veka, lipa sem in pina. Zato povzila sem si štajerca, štajerca je še pakina. Zares je srpski stan, od potov najbolj spoštovan. Vse je pa za nostili, se hodijo ljudci gri. Tam je bil že mnogo grep, ne da se več svoba slova. Še vidno sam doma zasmi, tako le govori. Zdaj bi nekaj na ta današnji dan v imenu Giza predala, nadarila in bo to Nataša zdaj naredila. Večine so nam pokazali nove stroje, nove priprave za delo, ampak tašen stroj, kot ga mi tle imamo, oni nimajo. Prosim, da pridete prevzeti. Dajte njemu, zdaj bom jaz izkoristil priliko, katero do zdaj nisem imel. Dragi vsi domači, cenjeni gostje in vsi povabljenci, gospod Darko, na račun in na željo vaših otrok, ki vam ne morejo vse povedati v besedah, kako vas spoštujejo in vas imajo radi in so vam hvaležni za vse, bom jaz zdaj skozi pesem vam povedala. Še preden bom pa zapela, pa vem, kako je ob teh obletnicah. Vse tole sem šla že skozi in verjamem, da ko bo prišla tista ura, da vas bo malo pri srcu stisnilo in se boste vprašali, kaj še lepo v življenje sem napolnil. V imenu vseh, ki smo tukaj in ansambla in vaših otrok,
vam želim obilo zdravja. Gospod Darko, ne pozabite na veselje in na ljubezen. Na zdravje, sem mečkem boste še počakal. No, ali pa lepo, lepo prosim, dete, zdaj ne vem, da ste že globoko vdihnul. Veliko, toliko leče, koliko je noter kapljic. Kolikor kapot, toliko let, Bog vam daj na sveči vid. Živijo, oj, živijo, oj, živijo na sveči. En, dva, tri, dajmo gospodarku. Dajmo na zdravje. Aplauz, aplauz, draga publika, aplauz. Ja, pa se to je nevrjetno. Na zdravje. Ti nam jo daješ, Darko, za vsak pogled tvoj lep, za vsak tvoj smih ti hvala, prav malo dobrega. V življenje naše pride in če je sonca kaj, za oblake nam to zaide. Res vam hvala, ker jaz tako ne znam za petkove. Tudi, ne, ampak če ste že prišla ti leta, tudi vam, vse čestitke, ker pač gremo en za drugim, ne? Jaz sem bolj slab govornik, ampak bom probal kaj povedati. Pa bolj malo. Majco imam takole, ko vidite, reciklirani enajstnik sem, trenutno, ne trenutno, bom kar ostal nervoz. Tako da, res hvala, hvala vsem, ki ste prišli tukaj nas pogledati. Hvala lepa, da sem smela bi danes v tako prijetni družbi, pa še moj mož je vesel, ko ima mir doma.